način hranim. Vrtkav pri rovni siropoti, ko ti prozorni zlobočin, ne liste trna srce moti. Krasnati, ščipani. Tvoj tek je živ in je legat, ko hode cvet z planine, in jasen si kot gorski zrak, in glasen si kot pev krepak planinske mladine. Krasnati, ščipani. Razdelam ti v valove vodre, valove te zeleno-modre. Temna zelen planinski zdrav, in vedra više ostišav, lepo se v njih je zlila. Na rosah sinjega neba, na rosah zelenih gora, lepota to si piva. Krasna si, ščipani. Ti meni si predraga znanka, ko z gorskih prišel mi zdobrav, od doma se mi zdiš poslanka, nesoča mnog in ljubav zdrav. Bog sprimi. Bog sprimi te tu, sredbanja. Tako glasno, ljubo šumjaš, tako čvrsto, krepko skatljaš, ko sred gora še pot imaš. Ako prideraš na ravnine, zakaj te živo radost mine? Zakaj trudno lezeš in počasi? Zakaj so tožni tvoji glasi? Težko te lotiš od grobov, zibelke tvojega malovja? Mar veš, da tečeš ti grobov, grobov slovenskega domovja? Obolno bolj pač tu trpiš, te boli tožna in počasna se mi zdiš. Kot ogromna solza se mi zdiš, a še kot solza krasna. Krasna si bistra ščipanin, brtkav prirodni si lepoti, kot ti prozorni globočin, ne biste dive srtne noti. Pa oh, sirotni, tebi žuga, vihar strašan, vihar grozan, prihrne od gorkega bojuga. Divjače sklomno borava, ki tvojo napad struga, gorje, da daleč ni ta dan. Na tavo jasen bo oblok, prav tebe pa svinčena toča, in držkrav, in sozvotok, in blisk, in grom, oh, bitva vroča. To cekla britka bo dojekla in ti mi boš krvava tekla. Tri naša te pojila bo, soražna te kalila bo. Takrat se spomni, bistra soča, kar gorko ti srce naroča. Kar bode sranjenih voda, oblakih tvojega neba. Kar vode v tvojih je planinah, kar bode v cvetnih je ravninah. Takrat pridrvi vse na dan, narasti v skipi tok straša. Ne stiska v mese bregov, srdita čez branove stopi, ter tujce zemlje lačne, utopi na dnu razpene in hvalov.